Še v sanjah sem videl snovače in nebesto, v čudnih, zoprenih sanjah. Bil sem v gledališču. Po odru je stopicala, vrtila se in spotovala drobčkena ženska. Na šemarjena opisano zelo kratko obledico, tako da je kazala kolena in prsi. Vsaka njena kretnja je bila zapeljiva, tako nesramno, da čugersko zapeljiva, da se mi je gabilo. Obraza ni imela človeškega, temveč namesto njega zelo nežen, droben pasji gobček, ki se je sladkostno, vabljivo, obetajoče smetljal. Gledališče je bilo polno samih moških. Ali tudi med temi niti eden ni imel človeškega obraza, temveč vsi do zadnjega so imeli pasje gobce, najrazličnejših vrst in pasij. Le nekaj jih je družilo. Gola pohota, ki ne pozna sramu, niti ne kinavskega ozera na očiten kraj. Žehtela je izpod hrtovega fraka v ložni, izpod jazbečarjeve gladke suknje v parterju, izpod kamižole navadnega procesnega pudla na galeriji. Nič čistega, tako rekoč nič človeškega ni bilo v tem poželenju. In kako so se bili otresli že vsega drugega, celo svojih obrazov, sem pričakoval, da se otresejo na zadnji še frako v suknji in kamižole, ter planejo na oči, kakor so. Cirkus, galerija, prostor številka, Kolombina se slači, vsi gledajo, nihče ne vidi, da se drži na zobeh. Dviga se, že pod črtorom, drzne opaske, sramoten smeh, zdaj spusti zadnjo tančico. Oni jo gledajo, grizejo z očmi njeno mehko telo. Ploskajo, lepa bedra ima, valovite prsi, ploskajo in zasmehujejo njeno trpljenje in sramotijo. Vidite, žival ploska človeku, človek je žival, žival je človek. Ventil poči, levi besnijo.
loči živali od ljudi, ne loči mene od živali, ne mene od ljudi, mene loči od mene, tebe loči od tebe. Tako